Robert Sabolič, druge ću vas že gostimo tule pred našim panovem naših sponzorjev, ki so najverjetneje zelo veseli ob tem, kar vam je uspelo. To, kar je danes naredila Slovenija, to ohranjanje dostojanstva, že takoj v 5 minutah ste tekmo dobesedno zaprli, to je nekaj posebnega. Ja, vemo, da smo dosegli res velik rezultat, tako da smo zelo veseli mi in upam, da tudi navijači. Danes smo odigrali samo to tekmo še na povan, smo povedali pred tekmo, pač vemo, da je vse odločen, ampak vedeli smo pač, da Ukrajinci se tudi ne bojo predali in odigrali to tekmo. Težje se je bilo motivirati, ampak še zmer smo pač profesionalci in smo odigrali tako, kot je bilo treba. Prav ta motivacija, kaj je pri športniku, ki ve, da je dosegel največ, kar se da doseči, pa še vedno vodilo, da je potrebno znova na let, da je potrebno znova nositi ta dres, tako kot ga znate vi, pošteno. Ja, seveda, vemo, da je bilo odločen, težko se je bilo motivirati, ampak, kot sem povedal, pač smo profesionalci, to je treba, kajti lahko pride razne poškodbe, če nisi 100% in ne vem, jaz tudi mislim, da za grb sej pač za zastavo slovensko se treba tudi na vsaki tekmi potruditi, ni važan, zakaj šteje, pač nekatere tekme so bolj pomembne, nekatere manj. Morda se bo slišalo kot zbadljivka, ampak ni, ker vsi ste reprezentanca. Vas je drugi napad močno razjezil, ker je bil denimo uspešnejši do danes, da ste potem v teh 10 minutah dosegli 4 gole? Ja, mogoče. Ne vem, to pač vsak napad, vsak posameznik da vse, da pomaga ekipi, tako da vsak je imel svoje naloge. Danes je pač nam odprl, dosegali smo Belorusen zadetek, ampak to ni važno, enkrat mi dosežemo, enkrat drugi, pač tako je. Robert Sabolič, sedaj ste član nemške elitne divizije, težke tekme vas čakajo, to bo dobra priprava tudi za tisto, ko se boste potem v aprilu dobili na pripravah in ta reprezentanca ima nekaj, najbrž si boste kar želeli znova priti med soigralce. Ja, mislim, ta čas bo kratek, zdaj se vsak posameznik vrača v klube, vsak bo probal še tam doseči, pač doseči te cilje, ki so jih zadali v klubu in ne vem, jaz mislim, da bo kar hitro zopet čas, ko bomo skupaj trenirali in probali doseči spet kaki dober rezultat. Ko ste si prvič na Jesenicah zavezali drsavke, ste razmišljali, da boste olimpijec? Ne, ja, željo sem mu, ampak vsak ve, vsak ima želje, ampak ne vem, jaz, ne vem, verjetam, ja, vsak ima to željo, pač vemo, da bi igral v tej najmočnejši ligi, v NHL-u in pa tudi olimpijske igre, vemo, da se tam zberejo samo najboljši športniki na svetu. In tam boste tudi vi najboljši med našimi. Hvala lepa za pogovor. Hvala.